Včeraj smo bili tukaj na mestu, na tem prelazu, Mali Bernard, mislim, da se imenuje, na 2200 metrov. Je pa kar pihal, tako da so bila večinoma not, pa izkoristila čas za delo. Šli smo samo na en kratek sprehod in v bistvu se že sprehodili v Francijo, zato ker je tukaj meja med Italijo in Francijo. Ja, je pa danes malo lepše vreme, oziroma vreme je bilo že včeraj lepo, sam danes ne piha. Tako da danes gremo pa na malo daljši sprehod, oziroma na krajši pohod do enega jezerca. Mislim, da je nekih 300 višinske samo, tako da ja, bo dost v izi. Danes jutri smo se spet zbudili v precej lepo vreme, omen lepo, kot je bilo zadnje dni, ampak vsem lep razgled. Tako da smo šli še na sprehod, zdaj pa nadaljujemo pot v Francijo, smo že prestopili mejo. Ja, meja je bila itak sem, kot posod v Schengen se sam pelaš čest, ni bilo nobenih problemov. Gremo pa zdaj v Francijo, najprej moramo kupiti SIM kartico, da bo imela internet za delati, ker domačke interneta že nimava dovolj. Pa morava kupiti tudi plin, sicer še ni krize, ampak bi rada slovensko bombo čim bolj bolno ohranila. Ima pa tudi še eno francosko, to je še od 2021, ko smo bili prvič v Franciji, ko smo bila dva meseca tukaj, tako da bo ono francosko samo zamenjala isto kot pri nas, tako da upava, da nam uspe. Takole imajo pa avtomatsko za plin menjati. Tukaj izbereš, kjer plin bi rad, plačaš, spodi daš še prazno jeklenko, da poskenira, če je ta prava, pa ti pa najprej odpre eno od teh omarc, meni je odprl 11, tako da sem dal sem noter staro jeklenko. Ko sem dal noter staro jeklenko, se je odprla druga omarca, tale sedmica, tako da zdaj to je najena nova polna jeklenka. Tako da imava novih 13 kil plina, sicer je kar drago, 50 evrov je, tako da še draži kot pri nas, ampak tukaj v Franciji se jih že ufilati ne da, tako da se bova mogla s tem zadovoljiti.
Včeraj nam je ratal delno urediti internet, delno zato, ker smo SIM kartico sicer dobila, ampak samo z 10 giga podatki. V bistvu oni imajo tako malo klub sistem, da oni imajo tam eno pač polico, kjer imajo gor SIM kartice in ti, kaj kupaš SIM kartico, avtomatsko kupaš že tudi paket. In imajo nekih 6 različnih paketov, od 10 do 200 giga. Mi da so hotla vzeti tega za 200, ki stane slabih 20 evrov. Ampak tega niso imeli, imeli so pa samo najmanjšega, kjer je pa noter 10 GB za 5 evrov. In zdaj spremeniva lahko pa paket šele po enem mesecu, da takrat pa lahko dokupujeva 10 GB za dodatnih 5 evrov. Mislim, da bo lahko največ 30 na teden dokupva. Tako da naj bo ta mesec internet malo več prišel, kot sva mislila, ampak ja, malo bo mogel šparati. Sva pa dokupala v Leclercu od ponudnika Reglo. Če bo kdo kupoval slučajno. Drugače gremo pa zdaj naprej proti eni vasi Val Thorens. Sama vas ni sicer nič posebnega, ampak je to smučarsko središče, kjer smo mi z družino včasih dostkrat smučali, tako da jaz se kar malo veselim videti vas v poletni preobleki, ker sem jo vedno videla samo v zimski. Tako da upava, da bova našla tudi kakšen lep pohod tam okrog. Je pa sama vas kar visok, mislim, da je na 2100, ali? Ja, nekaj tazga. 2200 metrov. V glavne kar visok, tako da bo najbolj tudi hladno. Ampak ja, bomo videli, da še ne bomo šli čist do tja, ampak bomo prespali v bližini, potem pa v naslednjih dneh proti vasi. Danes smo našli en dost lep plec ob nekem starem mlinu ob reki, tako da bo, upam, da lepo zaprespat oziroma da bo mir. Je pa na približen 1500 višine, tako da tudi ne bo tako vroče, kot je bilo dol na 600. Je pa to za ta vlog, pa se vidimo v naslednjem. Dijo.